Pozdravljena moja Slovenija, na Krasu je krasno, zato nahajamo se tukaj pod najstarejšo trto Refoška na Krasu, 250 let staro in dobrodošli v to deželo sonca, burje, kamna, borovcev, predvsem pa deželo kraškega pršuta in terana. Srečko Kosovel je v svojih časih napisal: prišel sem na Kras in ozdravel. Na zdravje, moja Slovenija, zdaj je čas, da nas obiščete pridelovalci in ponudniki na Krasu, na Kraški vinski cesti vas pričakujemo.